Led? Kakšen led neki? Ne maram ga. Prita drsa! Nam na Gorensko! Pravno bo! Čakamo na veselišče v Kranju! Se vidimo! Enkrat sem gledal hokejsko tekmo in stvar se mi je zdela dosti enostavno, to drsa mi je povedal. Kot bi hodil, ne? To se mi je zdelo, ne? Ampak v resnici nimam pojma. Jaz sem namreč ribič, ne, in vozim ribiško ladjo, ne pa ledolomilke. Ženja! Ojda! Hela! Jo, Pepe! Kaj dogaja? Ja, neč, jaz sem pripravljen. Saj zdi se mi. A gremo na led? Gremo! Dobar občutek imam. Danes imam dober občutek. Glede? Glede ulova, ne? Danes bo dober ulov. O čem govoriš? Ja, o ribolovu vendar, ne? Jaz sem ribič Pepe, a ne veste tega? Najprej povej, zakaj na sapu šago. Najprej na vrsti vrši izziv, aj prav? Vrši izziv, Marko. Ja. A ti si Marko? Marko skače! Marko skače, Marko skače je pesmica, ki jo boste morali zapeti in zaplesati. A spremete izziv? Žago nameravam izrezati luknjo v led, da bom lahko jel ščupa, ne? Pa ne, no! Ne še ti! Zakaj ne? Kaj narobe? Komaj smo to preprečili Foxnerju. Ja, bil je že tu pred tabo in hotel narediti točen to. Presneti lisjak oranžni rdeče repi, ej! To je naše drsališče, ne pa samo zmeri ribi. Gospodi, ni rib. Pa ne, no, a resno? Pepe, ne bo žalosto, glej, pojavimo te na tekmo. Pa sem jaz ne znam drsati, še manj pa znam igrati hokej. Se tudi mi ne znamo plesati na Marko skačem, se bom potrudil. Skače po zelenoj trati, aj, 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 po zelenoj trati, aj, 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 po zelenoj trati. Aj, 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 aj. Ja, malo čekam bolj nežno, ne? Oprosti. Na ledu se jaz ne znajdem najboljš, ne? Ne kot ribič, ne kot hokejist. Ja, stari, to se strinjamo, veš? Ja, ne. Ja, kaj ne hod več na led? Ja, ne bom, obljubam. No, razen če. Razen če kaj? Zapleše z nami. A na ledu? Ma ni šans. Na led jaz že ne grem plesat. Mal mu goljufal, poglej. Wow! Ej, koliko lepo, da ste bili solidarni in ste vsi ranjenci, tako kot jaz. Naredimo! Hvala, hvala. A pleste se naučil? Ja, medtem, ko ste igral hokej. No, poskušal je z hokej. Ja, zelo poskušal, veš. A pa lahko probamo? Ja! A ste za? Ja! A gremo plesat? Ja! Gremo!